No, po hitrem branju, ne, je nekoliko nenavadno, da, da po eni strani recimo vlada pri imenovanju komisije za, za upravljanje s projektom nove nuklearke, ki je zelo pomemben element, ne, pri, pri gradnji nove nuklearke, jedrsko energijo razglasi za najpomembnejši strateški projekte države, ne, hkrati pa istočasno da v obravnavo zakon, ki jedrske energije sploh ne omenja. Ne, je zdaj to uradniški spodrslaj ali je to kakšno drugo sporočilo, ne, to pa pravzaprav o tem težko sodim.